Kot vsako leto je tudi letos potekalo tekmovanje za naj župana Slovenije. A res? Mi Slovenije več nimamo, ker je preveč seksistično. Najlepšega župana pa še zmeraj lahko zbiramo. Dvojna merila. Ni lepotno? Ne? Pardon. Zgleda, pri tekmovanju naj župan Slovenije izbiramo najboljšega župana in ne najlepšega. Malo je bilo čudno, zakaj pa vsako leto zmaga Janković, come on. Je pa na samem vrhu letos prišlo do presenečenja. Ljubljanskemu županu je krono najbolj priljubljenega namreč spodmaknil slovenjegraški župan Tilen Klugler. Če gospod Janković svojo priljubljenost dosegel z gradnjo nedokončanih nakupovalnih središč, pa se je gospod Klugler svojim občanom prikupil z gradnjo nečesa drugega. Cirka 300 novih stanovanj, od tega 54 tudi mestna občina neprofitnih stanovanj. Tudi tu smo videli ob samem razpisu, da je potreba velika. In še tu smo naredili eno akcijo naprej, da smo mogoče vsem najemnikom zdajšnjih neprofitnih stanovanj ponudili odkup obstoječih neprofitnih stanovanj. Iz tega posnetka smo izvedeli dve stvari. Kako najlažje rešiti stanovanjsko problematiko in kam je med epidemijo izginil Bojan Emeršič. Se to je on, ne? Ne bi me čudili, ne? Za kulturnike so trenutno težki časi, tako da si nas je večina našla še eno službo. On na gradbišču, jaz vodim še en kviz. Artač pa baje vozi za Volt. Ne, hecam se. Ne še, polet bo, ker ne ume oddaje. Ker je tekmovanje za naj župana bolj simbolične narave, je prav, da častna omemba doleti tudi preostale tekmovalce, na primer najslabšega. No, najnižje na lestvico se je uvrstil koprski župan Aleš Bržan, ki ni dosegel niti ocene 3. Gospod Bržan je torej zasedel zadnje mesto, a kljub temu naj bi bil z rezultatom zadovoljen. Osvojil tudi nagrado za Miss fotogeničnosti, kar je pa tudi neki. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.